182. lekcija. Za trenutek bom tih in bom šel domov. Za trenutek bom tiha in bom šla domov. Ta svet, v katerem dozdevno živiš, ni tvoj dom. Nekje v svojem umu veš, da je to res. Spomin na dom te preganja, kot da bi nekje obstajal kraj, ki bi te klical, da se vrneš. Vendar tega glasu ne prepoznaš, pa tudi tega ne, na kaj te ta glas spominja. Tu se počutiš kot tujec in kdo ve kot. Od kdo ve kot, sicer pa ni nič tako določenega, da bi lahko z gotovostjo rekel, da si tu izgnanec. Imaš samo stalen občutek nelagodja, ki se včasih kaže kot rahla razburjenost, včasih pa se ga sploh ne zavedaš in ga odločno odsloviš, vendar pa se z gotovostjo znova in znova vrača v um. Nikogar ni, ki ne bi vedel, o čem govoriva, vendar skušajo nekateri svoje trpljenje odložiti v igrah, ki jih igrajo, da bi zapolnili svoj čas in svojo žalost odrinili na stran. Drugi zanikajo, da so žalostni in sploh ne prepoznavajo svojih solz. Spet drugi pa vztrajajo, da je to, o čemer govoriva, iluzija, ki jo je treba obravnavati samo kot sen. Vendar, ali lahko kdo, ki je preprosto iskren, brez obramb in samo prevar, reče, da ne ve, o čem govoriva? Danes govoriva v imenu vsakogar, ki hodi po tem svetu. Saj tu nihče ni doma. Negotovo hodi naokrog v iskanju brez konca in v temi išče nekaj, česar ne more najti. Saj niti ne ve, kaj sploh išče. Zgradi tisoč domov, pa vendar niti eden ne zadovolji njegovega nemirnega uma. Ne razume, da gradi za manj. Doma, ki ga išče, ne more narediti sam. Za nebesa ni nadomestila. Vse, kar je kdajkoli naredil, je bilo pekel. Morda misliš, da je dom, ki bi ga rad spet našel, tvoje otroštvo. Otroštvo tvojega telesa in to zatočišče so spomin, ki je zdaj tako izkrivljen, da ohranjaš sliko preteklosti, ki je nikoli ni bilo, vendar pa je v tebi otrok, ki išče hišo svojega očeta in ve, da je tu tujec. To otroštvo je večno in njegova nedolžnost bo trajala večno. Tam, kamor gre ta otrok, so sveta tla in njegova svetost razsvetljuje nebesa in prinaša zemlji čist od sebe luči od zgore, v kateri sta zemljo in nebesa združena kot eno. In prav tega otroka v sebi tvoj oče pozna kot svojega sina in ta otrok pozna svojega očeta, tako zelo si želi domov in tako vztrajno, da te njegov glas nenehno kliče, da mu dovoliš, da gre nekaj časa počivati. Ne prosi za nič drugega, kot samo za nekaj trenutkov oddiha, za interval, v katerem se lahko vrne in ponovno diha sveti zrak, ki napolnjuje hišo njegovega očeta. Tudi ti si njegov dom, vrnil se bo, zato mu daj vsaj nekaj časa, da je lahko, kar je, v miru, ki je njegov dom in kjer počiva v tišini, miru in ljubezni. Ta otrok potrebuje tvojo zaščito, je daleč od doma, tako majhen je, da se zdi, da se ga da zlahka zapreti ven. Njegov glas je tako droban, da ga je zlahka mogoče prikriti. Njegov klic na pomoč pa skoraj ni slišen med rezkimi zvoki in hreščečimi šumi sveta. Vendar on ve, da ti ostajaš njegova zanesljiva zaščita. Ne boš se mu izneveril, šel bo domov, ti pa z njim. Ta otrok je tvoja neobrambna drža, tvoja moč. On zaupa vate. Prišel je, ker je vedel, da ti ne bo spodletelo. Ne nehno ti šepeta o svojem domu, kaj ti on bi te rad pripeljal seboj nazaj domov, da bi tudi sam lahko ostal tam in se mu ne bi bilo treba spet vrniti tja, kamor ne sodi,
in ker živi kot pregnanec v svetu njemu tujih misli, njegovo potrpljenje nima meja. Čakal bo, dokler ne zaslišiš njegovega blagega glasu v tebi, ki te kliče, da mu dovoliš oditi v miru, skupaj s teboj tja, kjer je doma in ti z njim. Ko za trenutek utihneš in se svet odmakne od tebe, v tvojem nemirnem umu pa ideje brez vrednosti izgubijo vsako vrednost, zaslišiš njegov glas. Tako ganljivo te kliče, da se mu ne upiraš več. V tem trenutku te vzame v svoj dom in ti ostaneš z njim v popolni tišini, tih in miren, onstran vseh besed, nedotaknjen od strahu in dvomov, popolnoma gotov, da si doma. Danes pogosto počivaj z njim, kajti on je bil voljan postati majhen otrok, da bi se ti lahko od njega naučil, kako močan je, kdor pride brez obramb, in tistim, ki mislijo, da je njihov sovražnik, ponuja le sporočilo ljubezni. V svojih rokah drži moč nebes, njih pa imenuje svoje prijatelje in jim da svojo moč, da lahko vidijo, da bi bil rad njihov prijatelj. Prosi, da ga ščitijo, kajti njegov dom je daleč stran in van se noče vrniti sam. Vsakič, ko si popotnik zaželi zapustiti svoj dom, se Kristus rodi kot majhen otrok. Naučiti se namreč mora, da je vse, kar hoče obvarovati, samo ta otrok, ki pride brez obramb in ga ščiti prav ta odsotnost obramb. Pojdi danes z njim večkrat domov, tu si prav tako tujec, kot je to on. Danes si vzemi čas in odloži svoj ščit, ki ne koristi ničemur, in odloži sulico in meč, ki si odvignil nad sovražnika, ki ne obstaja. Kristus te imenuje prijatelja in brata, prišel te celo prositi za pomoč, da bo danes lahko odšel domov, popoln in popolnoma. Prišel je, kot pride majhen otrok, ki mora svojega očeta rotiti za zaščito in ljubezen. Vlada univerzumu pa te vendarle prosi, da se vrneš z njim in ti nimaš več iluzij za svoje bogove. Nisi izgubil svoje nedolžnosti, hrepeniš po njej. Ta nedolžnost je želja tvojega srca. To je glas, ki ga slišiš in klic, ki ga ni mogoče zanikati. Ta sveti otrok obstaja s teboj. Njegov dom je tvoj. Danes ti on daje svojo neobrambno držo. Ti pa jo sprejemaš v zameno za vse bojne igrače, ki si jih naredil. Zdaj je pot odprta in konec potovanja je končno viden. Za trenutek bodi tih. Pojdi z njim domov in bodi tam za kratek čas v miru. 182. lekcija. Za trenutek bom tiha in bom šla domov. Za trenutek bom tih in bom šel domov.
82. lekcija. Za trenutek bom tiha in bom šla domov. Za trenutek bom tih in bom šel domov.